Reši tole, prosim. Ja vam pa dan s frizera. Servus, sem Marko iz Gornje Radgone in Rošo me bo postrigel. Oprosti že vnaprej! Današnja moja naloga je, da Rošijo upeljujem in ga spodbujam, da bo Marko to čim boljš postrigo in... V bistvu je on varnost, ni ščit do poloma, pred polomom. Zakaj si ti vedno zdravim, ko mi s ne imamo kakršne koli dine? Delam to. Da bo vse tako ti treba, okay. Najprej imamo ovratni papir, ki ga malo ga raztegneš. Kako zadaviti ga moramo od 1 do 10? Pa se vidiš, ko je zeleni. Zdaj pa bom dal ta predpasnik? Ogrenjalo. Redo je. Marko, kaj bi ti želel oziroma bi se mi prepustil danes? So strani nula. Pol gor, na vrh, 5 mm. Strojček. Kaj? Koliko je težek, je pa ful brni. Zbog je pa znan. Dobra, ja imam zdaj še kar strič. Ok, začnemo od spodi. Ti si, samo se malo miri. Te vse načini bi mi razen pričo. En greš ven. Ja, to zdaj nas gleda najboljši na svetu. Najboljši od vsega tega, da nimaš ti špegla, ker bi se lahko zdaj nazaj videl. Meni gre v žlice, da imaš ti ravno črto, zadi, kot da imamo labor na glavi. Da vidimo, koliko lagi. Daj sem, jaz imam tega do... In te vi mene, zdaj pa bo ravno. Moja ideja je bila, da bi mu naredil trapez. Goroberen trapez. Dobar, daj mi škarje. Ej, ko delaš? Se ne strižeš ovce. Pa mene to zmeraj me je rajcalo, a mi pustite, jam to naredil. Sam kaj pa ti ta glavnik zdaj spolj pomaga? Marko, poslušaj me, moji prsti so vedno enako debeli. Kjerkoli sem jaz dotaknil, vedno bom imel isto debele. Vse mi niso oteklili se vmes. Torej, zakaj rabimo škarje? Ja, da dobiš merilo. Se pravi, to merilo te vodi skos nazaj. Zdaj pa enako naredi brez, da uporabiš glavnik. No, naredi. Oh my god, Marko! Takoj frizerska šola na novo programe razpisati. Roškar naredil frizersko revolucijo. Ej, vredo je, da ne biš to visoko. Ne, tega na glas... Poslušaj me. Ne mu zdaj tega... Kamo delaš lukko? Te mu zdaj na glas govoriš, še lahko zavedno reši, ne ga zdaj paniko spravljati. Super je. Če res dobro pogledaš, je v bistvu... Ljuba gela. To je mogoče. Le, veš kaj največji problem, da jaz imel ideja je bila fudora. Veš, ko včasih imaš dobre delo, pa je spelat, da znaš. Mene zdaj ful nervira, ker je zdaj to ful šlo preč. Reši tole, prosim. Ena stotinka je potrebna in gre vse v k***. Veš, kakšno odgovorno delo vi delate? Ja. Ok, to mi je pa všeč, to sem vedno hotel delati. Ta škljot sistem. Ful je problematično, ker spredje dole, kot da ni postrižen. Jaz grem zdaj na sprednjo stran. Ej, Roši, dej ma, čak ma. Če zgleda, kot da ga spredje... Čaki, ti se daš mikrofona. Jaz sem pa vrikl do konca. Marko, priznaj, da ti paše zdaj to. Roška redko koga tako masira po tikvi. Ha? Marko, mama mi je to? No, a je bilo fajn? Fajn je bilo. Super, čestitka, ven se zdi, da si perfektno, ampak Robert, zdaj imam zate še seveda presenečenje, ker si se ful pritoževal, da ima Marko prekratka lase, zato da bi lahko ti pokazal svoje skillse. Ja, zato, ker nisem mogel zares noč pokseč. Ja, zato imamo eno presenečenje zate. Jo, smo, me nekaj strah pogleda zdaj. Ojla! Janez, lepo te prosim. Glej, kakšen je. Pa da jaz mislil, da sem že fertik, niso mi šeč ta presenečenja, poli tega imam njega rad. Dajte mi je pripravljati reči nekoliko, ko mi gre na živce, ne recimo. Dvojna doza zabave. Na poti domov. Z Anjo in Roškarjem. Radio 1.